Zdaj pa prehajamo na še en primer iz prakse, čisto konkretno, klasično ali ne, univerza za tretje življenjsko obdobje, to bomo videli tudi po odzivih drugih univerz v klepetalnici, predpostavljam. Torej, izvolite, Univerza za tretje življenjsko obdobje, Slovenj Gradec, predstavite se. Lep pozdrav, pozdrav s Koroške, čeprav vas tokrat pozdravljam malo drugega konca, kar lahko vidite tudi v ozadju, se pravi, jaz sem trenutno v Toplicah, ampak če nekaj res rad delaš, potem vsekakor danes tudi nisem mogla manjkati in biti z vami. Predstavili vam bova z sodelavko Miro Mori Hribar, kako deluje Univerza za tretje življenjsko obdobje pri nas v Slovenj Gradcu. V bistvu zgodba se je začela v tem prvem delu, potem v drugem delu pa vam bo Mira povedala, kako smo se znašli v razmerah, v katerih smo pač sedaj vsi, se pravi, kako kljub vsemu skrbimo za naše udeležence, pa ne samo za člane univerze, ampak mislim, da tudi za vse starejše, mlajše, skratka za vse populacije, s katerimi se mi srečujemo. Zgodba Univerze za tretje življenjsko obdobje, mi imamo, če ste bili pozorni, imamo tudi številko U3ŽO, malo smo hoteli biti posebni, to je naša, bom rekla, specifika, nam je bila všeč. Skratka, ta univerza je nastala takrat, ko se je pred 7 leti nehal projekt CVŽU. V tistem projektu smo se mi takrat zelo ukvarjali s starejšimi in pravzaprav ravno spodbudili, da so začeli biti aktivni. Se pravi, imeli smo res raznovrstne delavnice, srečanja, predavanja, karkoli je prisodilo v projekt, potem pa se seveda nek projekt zaključi in ostala nam je množica teh naših starejših udeležencev, ki so pričakovali, da bomo nadaljevali, v bistvu pa nismo imeli vira. Takrat se je v bistvu porodila ideja, da bi v Slovenj Gradcu, kjer pač tega še ni bilo, ustanovili to univerzo. Ustanovili smo jo v okviru MOCIS-a, se pravi javnega zavoda, po svoji funkciji smo ljudska univerza, kar se je v teh letih v bistvu pokazalo kot dobro. Zakaj? Zato, ker se mi zdi, da lahko res lepo povezujemo zgodbo univerze še z drugimi aktivnostmi, ki se jih na ljudskih univerzah pravzaprav tudi gremo. Takrat smo organizirali oziroma povabili smo k sodelovanju tako imenovan kasneje programski odbor, ga mi imenujemo. To so v bistvu naši zunanji sodelavci, zdaj trenutno jih imamo 14, drugače pa že takrat na začetku smo nekako rekli, tu nam morajo pomagati tisti, ki imajo že nekaj izkušnje s starejšimi, ki nam nekako nas naj tudi malo usmerjajo, kaj vse bi se v okviru te naše univerze pravzaprav dogajalo. Jaz sem zelo hvaležna za to sodelovanje, na 5 let ta programski odbor malo prevetrimo, če kdo hoče izstopiti oziroma pa pridobimo kakega novega člana. Bom rekla, to je moja, poleg Mire, seveda, ki je pri meni zaposlena, to so tudi moja desna roka pri oblikovanju programa. Zdaj, naši člani postanejo člani univerze si lahko, ko si star nad 50 let. Tako mejo smo pač mi postavili, zdaj, kaj je staro, kaj je mlado, s tem se jaz sploh ne ukvarjam. Govorimo o tem, da je povprečna starost naših članov približno 64 let, da nas je bilo na začetku tam najprej okrog 60, pa smo bili zelo zadovoljni in potem je ta številka iz leta v leto naraščala, no in danes nekako se nas na leto prav kot članstvo lahko štejemo okrog 160 udeležencev. Malo se je ta številka zdaj sicer usipala v času korone, ampak ne toliko zato, da bi ti ljudje pač nekako ne želeli sodelovati z nami, ampak pač morda se še niso obrnili na nas, pač tako nekako, seveda korona ima malo enih, bom rekla, tudi malo enih posledic, za katere pa mislim, da jih bomo tudi nekako še reševali. Zdaj, kaj je za mene univerza? Za mene je univerza v bistvu eno tako res izobraževanje, hkrati je za mene univerza življenje teh starejših, druženje, medsebojna skrb za drugega. Zdaj, univerza deluje tako, da ponudimo študijske programe in mi rečemo,
lahko so to tudi študijski krožki, mi jim rečemo študijski programi, ker pač imamo v okviru ljudske tudi študijske krožke, to je zgodba ACS-a, tako da se pač to loči. Drugače pa so to v bistvu skupine, ki po neki znižani ceni pač omogočajo, da se ljudje izobražujejo. Tako kot sem rekla, je pa izobraževanje vedno tudi prijetno druženje. Študijskih programov na leto, zdaj govorim, zdaj v začetku smo jih, mislim, da smo jih ponudili tam okrog 8, zdaj je ta številka, jih ponudimo 20, zaživi jih približno 15 na leto. Želimo si, da je v krožku vsaj 10 članov, 10 do 12 članov, takrat bi se pač računica išla, ampak mi zaženemo krožek tudi, če je članov manj. Takrat pač pogledamo, kaj se da, kako se pač da to še kako drugače financirati. Ampak pri nas se ne samo izobražujejo, mi smo si takrat zastavili in ves čas negujemo tudi tako imenovana torkova predavanja. To so različna predavanja, kamor povabimo vse člane, povabimo tudi druge starejše, ki pa morajo z neko malim prispevkom, ne vem, 5 evrov, lahko tudi prisostvujejo predavanja, ampak s tem v bistvu spodbujamo, da bi ljudje se včlanili v univerzo, kajti letna članarina znaša 20 evrov. Torkova predavanja so namenjena različnim temam, ki so pač aktualna za to obdobje, tako da so tukaj gostje od, ne vem, zdravniki, policisti glede varne vožnje, glede prehrane, skratka, pravzaprav vse tisto, kar nekako v okviru programskega odbora ali pa kar udeleženci nekako sami nakažejo. Potem smo si namislili, ekskurzije so del tega. Jaz pravim, vedno je dobro, če se z ljudmi nekako družimo tudi izven prostorov, da nekako nekaj se naučimo, nekaj skupaj doživimo, tako da jih peljemo tudi na ekskurzije in skupaj preživimo čas. Potem imamo srečanja z znanimi osebnostmi, tako smo to poimenovali, skratka to je skozi ta leta, nekako tako, kot je prej gospa Meta rekla, to je ta snežna kepa. Ko kar dobivaš nekaj nove ideje in vsako leto si nekaj na novo spet namisliš. Zakaj se v bistvu tu gremo? Zaradi tega, ker Koroška morate vseeno vedeti, da je že enkrat še oddaljena, ne? In na primer znane osebnosti ravno na Koroško ne pridejo. Seveda z našim povabilom pa jih dobimo tudi k nam. Tako da mi smo gostili že igralce, ne vem, zdaj se spomnim, ne vem, Mileno Zupančič, gospoda Zvoneta Šerugo, gospoda Čeferina, ta starejšega govorim, pa Jerco Mrzelo, pa skratka gostje, ki jih pač so ti naši člani želeli živo spoznati. Gre bolj za spoznavanje njih kot osebnosti, ne toliko tudi seveda smo tudi govorili o tem, kaj so počeli, a ne, pa tudi so čas kaj zaigrali ali deklamirali, ampak skratka gre bolj za to, da vidimo, da so to navsezadnje samo ljudje, topli, srčni, ki pač imajo neko poslanstvo v tem življenju. Razstave znotraj teh programov je tudi likovno ustvarjanje, omogočamo razstave tem našim udeležencem, ko se pač seveda mentor odloči, da je to tako, da bi to želeli pokazati drugim. In zdaj, ko sem pač poslušala in gledala te plakate, kar so čudovite zgodbe, ki sem jih do zdaj slišala, sem se spomnila, kako smo pač mi omogočili te naši, rekla, mali skupinice, ali ta mali kamenček v tem Slovenj Gradec, ampak pripeljali smo jih na Dunaj, so imeli razstavo svojih izdelkov, ko so slikali Slovenj Gradec in smo imeli v Korotanu, so imeli ti naši člani razstavo, in so bili res zelo ponosni, mi pa z njimi. Potopisna predavanja so tudi vedno stalnica in zelo potegnajo, tudi tu pripravljam, v bistvu tudi vabimo vas tiste, ki imajo o tem kaj pokazati, povedati. Predvsem pa zdaj tule bi rekla v nekem malem okolju, kaj so prednosti malega okolja. Mi res nismo neka velika zadeva, bom rekla, ampak ta mala okolja po eni strani pomeni, da si zelo odvisen od neke lokalne skupnosti, od nekega lokalnega dogajanja, kar je lahko dobro tudi v smislu, da poznaš ljudi, druge ustanove, da se morda lažje povežeš ali pa kaj prepričaš. Po drugi strani je pa seveda, da tudi lokalno okolje skrbi zate oziroma ti pomaga ali pa ne. To je pa seveda spet odvisno od tega, koliko je naklonjeno temu področju.
Povezujemo se pri nas, to je, se mi zdi, tudi ena taka prednost univerze s Koroškim muzejem, s Koroško galerijo likovnih umetnosti. Zdaj kako? Tako, da so naši likovniki lahko ustvarjali naprimer v prostorih galerije, da so lahko tam tudi razstavljali. S kulturnim domom, tako da imamo kino ob kavi, da imajo naši člani nižjo ceno vstopnic za te predstave in da potem po vsaki predstavi in postrežajo kavo, čaj, da se še usedajo, pogovarjajo o filmu, če je možno tudi povabijo kakega gosta, oziroma tistega, ki je pač nekako bil povezan z tisto predstavo, ki so jo pač gledali. Zdaj, eno tako lepo sodelovanje, ki ga ne smem pozabiti, je z domom starostnikov. In sicer gospa se je zelo želela hoditi na francoščino. Mi imamo v tujih jezikov namreč ruščino, francoščino, nemščino, angleščino, španščino. In gospa je hotela hoditi k francoščini, pa je bila na vozičku, pa ni mogla hoditi k nam. Takrat, to je bilo zdaj par let nazaj, ko ta virtualni svet še ni tako zaživel, to, kar zdaj sicer počne. In eno leto so jo prostovoljci vozili k nam na ta srečanja. Potem pa to ni bilo več možno in smo se odločili, se je cela skupina odločila, smo razmišljali, kaj bi zdaj naredili in smo dejansko, cela skupina se odločila in se program izvaja v domu starostnikov. To je tisto sodelovanje, ki ga morda v nekih takih, rekla, manjših okoljih lahko vzpostaviš in ki v bistvu pomeni, da nekako res sodeluješ, pa da ti ni vseeno za ljudi. Zdaj, glede na to, da sem jaz v Toplicah, jaz mislim, da sem vam poskušala tako na kratko povedati. Zdaj, zakaj mi nismo tega posneli, bom rekla, tu smo malo, jaz mislim, da smo Darjano kako to moči vseeno pustili zaradi tega, ker se mi je zdelo, da če še bo k nam na Koroško se peljal, pa še pri nas snemal, smo rekli, dajmo mi poskusiti z neko tako predstavitvijo, pa bomo res poskušali vam povedati to, kar vam želimo povedati. Pa upam, da boste tudi tako zadovoljni. Zdaj, prej sem to bi morda še povedala, meni tudi zelo všeč, da so ti naši mentorji vseh starostnih skupin, da to niso samo starejši mentorji, ampak tudi mlajši so mentorji. In to, kar sem prej rekla, da nekako skrbimo za starejše. Zdaj, v enih takih okoljih, kot smo mi, je to, kam usmeriš fokus, tudi zelo pomemben. Z vidika ene ljudske univerze je pač to možno. In tako se mi povezujemo tudi na drugih področjih, tako da univerzo res skrbno negujemo in je to zgodba, ki jo peljemo tako, kot je pač po pravilih Slovenske univerze. Mi smo tudi člani in moram povedati, da se mi zdi, da je to res eno dobro sodelovanje, jaz sem hvaležna, da smo del te skupnosti, tako da res poklon in gospe Alijani, Dušani in Ani. Po drugi strani je pa to povezovanje. Zdaj, v Slovenj Gradcu imamo tudi večgeneracijski center. Mi sicer nismo imeli projekta, kar lahko zdaj ocenim, ko je projekt ta konc kot prednost, zato ker je pač takrat se župan, takratni župan, odločil, da bi imel, pa bi vseeno imel center v Slovenj Gradcu. Bilo je res sicer tik pred volitvami, ampak vidite, tudi volitve so pravzaprav včasih pa dobre, ker je bila to malo ena predvolilna točka očitno, ampak mi smo center dobili. In tako nam ga še zdaj financira lokalna skupnost, tudi sedanji župan, kar je pa dobro. Zdaj pa zakaj pa govorim o tem? Zaradi tega, ker je ta lokalna skupnost res pomembna in mi lahko tudi v okviru centra veliko stvari, bom rekla, tudi malo povezujemo, starejše tudi tja vabimo, ne samo člane univerze, ampak tudi vse ostale. In hkrati sem ta program izobraževanja starejših dala tudi v ta letni program, ki ga moramo zdaj dajati na mestno občino, v okviru zakona, ne. In se mi zdi to tudi dobro, zaradi tega, ker pač na tak način nekako pač iščem vire, kje bi lahko za te starejše pač najbolj poskrbeli, no. No, in zakaj se mi zdi pa to pomembno, naprimer zdaj, ko smo pa pridobili še projekt Center za družine, je pa zgodba taka, da naprimer, da smo razmišljali, ja, kaj če bi imeli v Slovenj Gradcu dan za družine, tega pa še nismo imeli. In smo ga imeli eno nedeljo, mesec dni nazaj. In
To res se organizira v okviru, povezali smo se javni zavodi, to moramo povedati, poteka v okviru nekega projekta, na drugi strani pa ti povežeš ljudi in so prihajale tako detki in babice, starejši in srednja generacija, ko smo prej govorili o tem, da v bistvu je za njo najmanj poskrbljeno, in pa seveda otroci, in to je bilo igranja in pa seveda sicer malo povezano s tem covidom, ampak vse se dano. In predavanja, in rekla, druženja in skratka vse. No, nadaljavo se da tudi pet, ampak vsem tem vam bo Mira podrobno povedala, kaj vse, kako ustvarjalni bo pravzaprav človek, tudi v nekih kriznih situacijah, ko se pravzaprav da čisto vse. Toliko mislim, da bi imela zdaj za enkrat. Aha, ne, še samo to vam še povem, ker vidim gospod Marjeto, pa mi je tako všeč ta tolmačka. In tako potem, pa spet se spomniš, ok, starejši vedno slabše slišimo. To pomeni, da je bilo zelo dobro, če bi se pa mi nekako imeli več ljudi, ki bi znali znakovni jezik. No, in ta ideja je res zorela 2 leti in z veseljem sporočam, da letošnjem letu imamo 14 udeležencev, znakovni jezik teče in sem res zelo vesela, da je to v Slovenj Gradcu. Zdaj se pa lotevamo tudi področja lahkega branja, ki se mi zdi, da je tudi zelo pomembno in za starejše in tudi še za kakšne druge populacije in tudi tu bomo imeli izobraževanja. Tako da, rekla, to je pravzaprav se mi zdi tista lepa zgodba skrbi za ljudi, ki jaz in pa tudi mislim, da in moji sodelavci in programski in vse tisti, ki jih jaz poznam, pravzaprav res tako z neko tako tolerantnostjo, pa res nekim skupnim delom poskušamo res lepo peljati. Tako, Mira, zdaj ti pa predajam besedo, se oproščam, če se da kako minuto predolga. Bom pa jaz bolj kratka. Zdaj pa, seveda takoj, ko se je začelo ta korona, lockdowni in čisto novo življenje, se je tudi vse dogajanje na Univerzi za tretje življenjsko obdobje na Mozartu preselilo na splet. Že kar na samem začetku smo vse mentorje, vse člane nekako spodbudili za to delo nadaljavo, čeprav tudi sami še nismo bili ravno pretirano vešči v tem. In ker je ta lockdown prišel v času, ko so nekateri študijski programi še tekli, smo jih pač zaključili oziroma nadaljevali na različne načine. Naprimer, mentorica na angleščini je uporabila te Padlete, potem mentorica Pilatesa je svoje vadbe posnela, potem smo te posnetke posredovali članicam študijskega programa oziroma smo posnetke objavili na družabnih omrežjih. Mentorica v programu Odkrijmo lepote naše domovine je pripravljala te PowerPoint predstavitve, ki jih je tudi potem z mojo pomočjo posredovala članom. Edino, kar je pa najprej res potekalo preko spleta, ker je bila pač mentorica tudi vešča v tem in že prej imela izkušnje, je bila pa vadba joge, ki pa se je potem tudi oblikovala v študijski program, tako da je bila izvedena tudi kot študijski program. Enako je bilo s francoščino, delali so nadaljavo, kot je že prej Sonja omenila, in tudi letos bojo nadaljevali v tej kombinirani obliki, ker dom starostnikov je zdaj zaenkrat zaprt, da ne moremo tam imeti delavnic oziroma ne moremo izvesti študijskega programa in ga bomo izvedli v kombinirani obliki, več o teh kombiniranih oblikah kasneje. Smo pa zelo veseli, da smo v lanskem letu lahko izvedli popolnoma preko spleta, torej preko Zooma, študijski program astrologije. Z mentorico Karin Potočnik. Skratka, članice so bile navdušene, vsaka je dobila svojo astrološko karto, ki so jo potem raziskovali skozi teh 20 ur. Srečevali so se ob sredah na Zoom povezavi. Na kar smo posebej ponosni, je dejansko naš pevski zbor. Že pred 3 leti se je pojavila potreba oziroma želja, da bi se na univerzi ustanovil pevski zborček in korona jih ni ustavila.
Oni so peli nadaljavo. Medse so povabili znane glasbenike, pevce, skupaj z njimi zapeli. Skratka, še zdaj se srečujejo, nekaj že v živo, nekaj še vedno preko spleta. Stalno smo vse člane povezovali in tu je pač to povezovanje z večgeneracijskim centrom. Dejansko gre za iste ljudi, ki so na univerzi in ki hodijo v večgeneracijski center, in zaradi tega smo tukaj lahko naredili tako povezavo. Pa ne samo tu, pa še tudi v drugih projektih. Kar je bilo pa največ, kar se je dogajalo, je bilo pa na družabnih omrežjih in preko elektronske pošte. Za naše člane smo pripravljali razne izzive. Torej, ne vem, spodbujali smo jih, da objavijo kakšen recept, spodbujali smo jih, da si izmenjajo nasvete za vrtnarjenje. Potem en poseben projekt je bil, da smo jih spodbudili, da si v fizični obliki napišejo pismo in si med sabo pošljejo. Potem, da pišejo o iskricah svojega življenja oziroma učenja. Potem spodbujali smo jih, da objavijo svojo praznično dekoracijo med prazniki. Pripravljali smo za njih razne miselne uganke, objavljali pozitivne misli, tako, ko imam tudi jaz objavljanje, tudi tam, jesen je druga pomlad, ko vsak list postane cvet. Skratka, v stalnih stikih smo bili z njimi, tako preko družabnih omrežij, kot tudi elektronske pošte in seveda SMS sporočil. En dan oziroma 2 dneva sem tudi si vzela čas in te ljudi poklicala po telefonu. Naj povem, da z nekaterimi sem tudi govorila 20 minut, tudi do pol ure, ker se je prav videlo, da to pogrešajo in to potrebujejo. In ravno iz potrebe tega smo tudi skupaj obujali spomine. Vsako leto smo se ponavadi odpravili na neko praznično ekskurzijo oziroma na neki izlet, kjer smo si ogledali okrašeno mesto, ker pač nismo mogli, sem združila vsa ta naša praznična potovanja, bi se temu lahko reklo, v en filmček, ki sem ga potem na srečanju članov, virtualnem srečanju tudi predvajala. Enako smo obujali spomine na študijsko leto 2019-2020. Seveda pa bo že prej omenjen programski odbor je deloval tudi nadaljavo, srečevali smo se na sejah programskega odbora, potem tudi v stalnem stiku smo ostali z animatorji. Seveda smo jih spodbujali, da tudi oni naprej ostajajo v stikih s člani, da se ne bi ta vez izgubila. Uspešno smo izvedli kar nekaj delavnic, predavanj, kot na primer strategija reševanja konfliktov. Srečali smo se na virtualnem gostovanju v maskah, tam smo tudi, je bil v gostih pravi kurent, tudi mi smo bili v maskah, skratka, iz situacije smo naredili najbolje, kar se je v tem trenutku dalo. Zelo dober je bil odziv na varno vožnjo za starejše. In nenazadnje pripravili smo tudi Prešernovo proslavo z deklamacijami Prešernovimi, kjer smo povabili člane kulturnega društva, da so nam deklamirali. Enkrat mesečno smo člane povabili na virtualna druženja, ne samo člane, tudi programski odbor in mentorje, animatorje. In smo se srečali, za njih smo pripravili kakšno predstavitev ali kakšno nagradno igro, kakšne uganke, potem tudi prej omenjene filmčke smo tam pokazali. Skratka, poskušali smo ta stik vzdrževati. Odzivi so bili seveda različni, enkrat jih je bilo 15, drugič jih je bilo 20, mogoče so včasih samo 3 prišli, 4, ampak vseeno mi smo bili vsakršnega stika veseli, predvsem, ker smo včasih to tudi porabili samo za neformalni klepet in druženje virtualno. Na novo študijsko leto smo se začeli pripravljati seveda dokaj zgodaj, ker smo vedeli, da nikakor ne bo izvedeno to
samo v živo se ne bo mogoče srečevati skozi celo študijsko leto in zato smo in mentorje in člane povabili na delavnico uporabe Zooma. Odziv je bil kar dokaj dober, tako strani mentorjev kot tudi strani članov. Naš informatik je bil tudi drugačen, oziroma računalnikar tudi drugačen na razpolago. Pri kakršnikoli delavnici, predavanju, ki smo ga imeli preko spleta, da je pomagal ljudem z dostopom do Zooma oziroma do katere druge platforme, v katerih se je predavanje izvajalo. Je pa res, da smo vsako leto imamo nekako malo večjo prireditev v začetku študijskega leta. In tudi letos je bilo tako. In letošnja otvoritev študijskega leta je prvič potekala virtualno. In tu bi jaz vam zdaj predvajala en kratek posnetek, kako je to izgledalo. Tu vidite naš improviziran studio. Povabili smo profesor dr. Ano Krajnc in predstavili študijske programe, pa da vidite, kako je to potekalo. Upam, da bo vse šlo tako, kot je treba. Kvalitetno, ker ljudje pridejo po znanje, ne pridejo po spričevalo, ne pridejo po potrdilo in ga ni treba. Kakšna svoboda učenja šele je to. Učenje v bistvu potrebuje svobodo, vse tako smo se učili, to je osnova. Ja. Ana, morda se še malo dotakneva tega medgeneracijskega sodelovanja, o katerem tudi se zdaj veliko govori in tudi ti se udeležuješ takih debat. Praviš, da se lahko solidarnost med generacijami gradi le tedaj, če se bodo starejši izvili iz stereotipov o lastni nemoči. Kako vidiš to? Kako je tvoje videnje medgeneracijskega sodelovanja? Kaj pravzaprav, kako ne bi to pa izgledalo? Kako bi to šlo? Jaz bi še enkrat poudarila, da dva pogoja, dva procesa sta nujna človeku za zdravje, za življenje in to je, da ima možnost delovanja. Jaz tudi obžalujem vsakega mladega človeka, ki ne more stopiti na trg dela. Nima izkušenj, nekje si jih mora pridobiti, nekje mora začeti, zaupajmo mi. Se pravi, možnost delovanja in možnost učenja. Ko sem intervjuvala gospoda pokojnega Štukla v Mariboru, mi je rekel, nihče me ne vpraša, če se kaj učim, vi ste prvih ste me vprašali. Je rekel, jaz se vsak dan eno pesem naučim, zato živim. Učenje je življenje, je pogoj za življenje. Zakaj? Ker učenje nam zmanjšuje napetost in strese, ker mi neprestano se učimo in odkrivamo neznano, zato da smo lahko mirni potem. In ta dva procesa moramo pustiti človeku in spodbujati do smrti. Zdaj pa, če pogledamo generacije. Mi vabimo v medgeneracijsko sodelovanje tako, da bodo poslušali neko predavanje in nek star gospod pride pa predava, kako se košare pletejo. To ni medgeneracijsko sodelovanje. Sodelovanje pomeni delovanje. Mladi, stari upokojenci bodo sodelovali, ko bodo upokojenci delovali, ko se bodo nekje po naravi srečevali, delovali, se pogovarjali, se povezovali in tako dalje, nikoli v predavalnici. Medgeneracijsko sodelovanje je sredi življenja. A veste? Kvalitetno. Zdaj pa, kako poteka delo trenutno? Jezikovni programi potekajo v živo. Gibalni programi potekajo na daljavo, torej imamo Zumbo Gold, jogo ter pilates. Joga poteka v kombinirani obliki, kar pomeni, da nekaj članic se srečuje v živo, potem pa istočasno se vadba prenaša preko spleta. Tudi na programu Umetnostna zgodovina in Odkrijmo lepote naše domovine so pričeli z delom, kjer se lahko pač seveda družijo zunaj oziroma grejo si pogledati kako razstavo ali v kak muzej.
Izvedli smo tudi kuharsko delavnico, že potem nekaj predavanj. Seveda pa se sproti prilagajamo trenutnim razmeram, potrebam članov, potrebam mentorjem in poskušamo izvesti stvari tako, da je varno in seveda zdravo za naše člane. Vedno smo pa seveda veseli, če kak naš član o nas kaj dobrega pove, da so z našim delom zadovoljni, predvsem pa, da so zadovoljni sami s sabo. In to je povedala o nas oziroma o sebi naša dolgoletna članica Cvetka Okrogelnik, pa ji prisluhnemo. Že dolga leta sem članica na MOCIS-u, kar mi tudi veliko pomeni. Kljub času tega groznega prepovedanja, druženja smo bili dobro povezani. Obveščeni smo bili preko mailov ali SMS-ov o dejanjih na MOCIS-u. Zaradi družinskih razmer določen čas nisem mogla obiskovati delavnic. V mesecu oktobru smo imeli delavnico o uporabi Zooma, tako da lahko potekajo učenja tudi preko računalnikov. Želje nas vseh članov so pač, da bi se ta bolezen čim prej prenehala in da bi se lahko spet družili in iz oči v oči sodelovali na delavnicah. Tako, to je v kratkem delo na naši univerzi v teh časih. Seveda tudi mi, tako kot gospa Cvetka, upamo, da se bodo v kratkem stvari toliko uredile, da se bomo lahko srečevali v živo. Hkrati se pa seveda zavedamo, da imamo opravka s posebno skupino ljudi, ki ni ravno vešča uporabe te sodobne tehnologije in da si najbolj od vsega želijo druženja v živo. Najlepše se vam zahvaljujem za pozornost, pa vam pošiljam en lep pozdrav iz Slovenj Gradca z Univerze za tretje življenjsko obdobje. Hvala lepa obema, Sonji in Miri, za ta prikaz enega krasnega delovanja na Koroškem, oddaljenem, ampak morda ravno zaradi tega zelo živahnem okolju, kjer resnično tudi povezujete med seboj generacije v enem takem lepem sodelovanju, izhajate iz njihovih konkretnih potreb in to je tisto, kar je prav in zato je to dialog, ne monolog, če temu lahko tako rečemo.